vsi ga proizvajamo, tudi mi ga, ne? Vsake tok časa, sicer, ne vem, koliko ga ljudje proizvedemo, pa ga ne sami, ne? Pa ne čist vsi. Ja, pa ne čist vsi, ne? Pa verjetno ga bolj mikroorganizmi noter, kako, jaz pojmo imam. Dr. Romana Morinšek-Logar nam bo verjetno kaj več povedala o tem, kako bi izkoristil mikroorganizme za proizvodno bioordinarje. Lepo prosim. Lep pozdrav sem. Jaz sem seveda pred težko nalogo, zato ker običajno študentom predavam, ne, zdaj pa tukaj vmes je nekaj bivših študentov, nekaj podiplomskih študentov, nekaj doktoriranih, nekaj, ki vas ne poznam, ki ne vem, koliko sploh veste ustvariti. Tako da to je zelo, je težko predstaviti na en ta pravi način, ampak zato bo pa na konc možnost vprašanj, pa boste vprašali tisto, kar mogoče niste razumeli, ali pa tisto, kar vas več od tega zanima, kar ste pričakovali ali pa dobili na predavanju. Jaz prihajam z biotehniške fakultete, z oddelka za zootehniko in z katedre za mikrobiologijo, tukaj se je ena napaka zdaj zgodila pred kratkim, ne, z mikrobiologijo in mikrobno biotehnologijo, mogoče vam te dve stvari zdaj ne gresta čist dobro skupaj, oddelk za zootehniko, nekateri ga zamenjajo za zobotehniko in podobno, to je znanost o živalih ali pa po domače ali pa tako smo čas rekli, oddelk za živinorejo, ne. No, in kakšno zvezo ima potem to z mikrobiologijo, mikrobno biotehnologijo in bioplinom, ne. To boste pa zvedeli tekom predavanja, da pravzaprav prve bioplinske naprave v Sloveniji so tekle na živalsko gnojevko. Tako da tukaj je na dobra povezava, pa te povezave se bodo še kasneje bolj ustalile. Zdaj, mikroorganizme sicer na zelo različne načine lahko izrabimo za pridobivanje energije, vendar, ker imam danes jaz tukaj omejen čas, pa čeprav zelo rada pa zelo veliko govorim, vam bom povedala samo, kako jih izrabimo za pridobivanje bioplina. In zdaj bom kar takoj preverila, kaj znate ali nič. Kaj je bioplin? Tri možnosti imate in zdaj morate glasovati. Ne? A je to mešanica butana in propana, a je to zemeljski plin, a je to mešanica metana, ogljikovega dioksida in še nekaterih drugih plinov. Kar tam ne lepo. Anonimno glasujte, ne? Tukaj vas je velik. Se že vsi zgleda glasovali, ne? Tole treba malo počakati, pa je to še. Kar v redu, ja. Pa dobro znate, super. Bolj dobro. No, torej, zdaj že veste, kaj je to bioplin, ne? Ne veste pa še vsi mogoče, ne, kje nastaja, kako se proizvaja. Lahko rečemo, ne, da je bioplin naravni plin, ki ga proizvajajo mikroorganizmi iz organskih snovi. Zelo veliko kemikov včas malo pozabi, da to delajo mikroorganizmi, včas na to tudi pozabijo strojniki, ali pa še kakšni drugi, tako da tukaj sem jaz zelo striktna, ker sem mikrobiologinja. Mikroorganizmi, da delajo in noben drug, in to iz organske snovi. Vsebuje pretežno metan in ogljikov dioksid, teli deleži metana in ogljikovega dioksida so lahko zelo različni. V bioplinskih napravah sega je delež metana nekje med 60 in 80%, v ostalih okoljih je pa metana lahko tudi čist malo. Ne? Drugi plini so pa recimo vodik, pa vodikov sulfid v zelo nizkih koncentracijah. Gori z modrim plamenom, kar se vidi tukaj na slikci. In kje nastaja, lahko trdimo, da v naravnih okoljih in v bioplinarnah. Bioplinarne so pa umetno, tehnološko okolje, kjer mikroorganizmom damo možnost, da proizvedejo čim več bioplina. V naravnih okoljih se to dogaja v vanku prežvekovalcev, v prebavilnih sesalcev, žuželk, na riževih poljih, močvirjih, zato so ga tudi prvotno imenovali močvirski plin, v šotiščih, v rečnih in jezerskih sedimentih, če so ustrezni pogoji v tundrah, na oceanih in deponijah organskih odpadkov, iz katerih ta bioplin tudi v novejšem času izkoriščamo. Lahko bi pa generalno rekli, da bioplin nastaja v vlažnih okoljih s primanjkljajem kisika in obiljem organskih snovi.
Bistven pogoj za nastajanje bioplina je brezkisično ali anaerobno okolje. No, kako je s tem metanom v bioplinu? Vsako leto se iz naravnih in umetnih anaerobnih ekosistemov sprosti okrog 590 do 880 milijonov ton metana v atmosfero. Poudarila bi rada, da je metan toplogredni plin, ki ima približno 23-krat večji toplogredni učinek kot ogljikov dioksid. Potem se boste pa vprašali, ja in zakaj bi ga zdaj še delali? Ja, seveda bi delali bi ga pa zato, da bi ga uporabili kot vir energije. Namreč pri biotehnološki produkciji bioplina, v bioreaktorih, ki so jasno glavni del bioplinaren, veljajo enake biološke zakonitosti kot pri naravnih procesih. Torej, mi v tehnološkem procesu, v bioreaktorju, posnemamo naravne biološke zakonitosti. In tam se trudimo, da mikroorganizmom optimalno prilagodimo njihove pogoje, ustrezne pogoje, da proizvedejo bioplin s pretežnim deležem metana, ki je energetski plin. In pri dobrem delovanju bioplinaren lahko dosegamo nekje med 60 in 80% delež metana. Zdaj pa čisto hitro eno vprašanje, brez tazga glasovanja, a ne, a metan kakšen von, a ki smrdi? Nič, tudi dobro znate. Zdaj imamo pa še eno vprašanje. Kako daleč nazaj v zgodovino sega uporaba načrtno proizvedenega bioplina? A. 3000 let pred našim štetjem so ga že uporabljali, 1000 let pred našim štetjem so ga že uporabljali, pa začeli so ga šele v 18. stoletju našega štetja uporabljali. Ste pa hitro glasujte. Presenetljivo. To je dobro, dobro, dobro. No, bom naprej povedala pojle, da bote videli, katero. Odgovor je pravilen, a ne, 3000 let pred našim štetjem. Dobro ste zadeli. Skratka, bioplin je že stara stvar, ne? Marko Polo je namreč poročal, da so Kitajci uporabljali bioplinsko tehnologijo, ne, že pred 3000 leti. In zdaj njegovi zapiski naj bi bili kar verodostojni. Ne. Asirci so naprimer že v 10. stoletju pred našim štetjem uporabljali bioplin za ogrevanje vode za kopanje, torej v sanitarne namene. Zelo napredno, ne. Za podobne namene pa so ga recimo polka v 16. stoletju našega štetja v Perziji uporabljali. No, prvi, ki je pa resno, znanstveno pristopil k bioplinu, je bil pa italijanski fizik Alessandro Volta, ki je pa leta 1776 opazil eno povezavo in sicer med količine organske snovi, ki se razkraja v anaerobnih okoljih in količino nastajajočega plina. In sicer je proučeval sedimente jezera Como in zbiral ta plin in ugotovil to znano povezavo. Zanimivo, ne, da so prvo dokumentirano napravo za proizvodno bioplina iz organskih odpadkov, to se pravi prvi bioreaktor, zgradili pa v koloniji gobavih bolnikov Bombaj v Indiji leta 1859. In ta naprava je bila nekaj podobnega, podobno konstruirana, kot jo tukaj prikazuje slika. In še to so pravzaprav najpreprostejši bioreaktorji, ki predvsem jih najdemo v tropskih okoljih, zgrajeni na podoben način. No, 1884 pa je mikrobiolog Pasteur iz enega kubičnega metra konjskega gnoja proizvedel 100 litrov bioplina in predlagal uporabo te energije za ulično razsvetljavo v Parizu. Zelo napredno, ne, za tiste čase in prvi mikrobiolog, sploh znan mikrobiolog,
ki je tudi razložil, kdo je odgovoren za to, da bioplin iz organskih snovi nastaja. No, leta 1895 pa so bioplin že lovili in ga tudi uporabljali za cestno razsvetljavo na prvi komunalni čistilni napravi v mestu Exeter. In lansko leto sem ga jaz na obisku tudi v Bostonu v ZDA in sem ugotovila, da mesto uporablja bioplin za ulično razsvetljavo. In da te bioplinske svetilke praktično gorijo noč in dan. Tako da še danes, ne, uporabna zadeva. Zdaj vas bom pa vprašala, in kdo je bil prvi v Sloveniji, ki je delal z bioplinom? To se je dogajalo na oddelku za zootehniko, tukaj moram malo reklame narediti, ne, za biotehniško fakulteto je naš oddelek. Namreč pridobivanje bioplina je v 70-ih letih 20. stoletja postalo precej aktualno, zaradi tega, ker je takrat nastopila prva naftna kriza, in od takrat naprej v ciklih postaja vse bolj popularen kot obnovljiv vir energije. Danes zelo veliko slišimo o obnovljivih virih energije. Država Slovenija se je zavezala, da bo do leta 2020 25% električne energije pridobivala iz obnovljivih virov in bioplin je eden od pomembnih prispevkov lahko tudi na tem področju. No, tale slika iz leta 1983 in vam prikazuje eno zelo lepo pilotno bioplinsko napravo, ki jo danes žal ni več, bi je bila pa jaz zelo vesela, zaradi tega, ker zdaj spet bioplin zelo aktualna zadeva, pa bi jo za raziskave lahko zelo koristno uporabili. No, še enkrat bom podarila, ker sem mikrobiologinja, da bioplin delajo anaerobne bakterije in arheje, ali pa lahko rečemo anaerobni mikroorganizmi. Zakaj je napisano bakterije in arheje? Zato, ker to niso podobni, niso enaki mikroorganizmi. Arheje so zelo starodavni mikroorganizmi, ki se po mnogih lastnostih ločijo od bakterij. To se pravzaprav podarja šele v zadnjem času, je pa pravzaprav za raziskave bioplinskega procesa zelo pomembna stvar. Bioplin delajo mikroorganizmi, ki živijo brez kisika in jim kisik celo škoduje. Za nekatere od teh mikroorganizmov so molekule kisika lahko škodljive. In živijo v pogojih tako imenovane anaerobioze. In kjer so to mikroorganizmi, jih seveda s prostim očesom ne moramo videti in predstavljivo nam jih lahko približa le elektronska mikroskopija. In tukaj je nekaj slik, sicer iz ene posebne skupnosti takih mikroorganizmov, ki se prilepijo eden na drugega in na ta način še bolj učinkovito proizvajajo bioplin. Vendar vam te elektronsko-mikroskopske slike, recimo tukaj gre za 6600-kratno povečavo, lahko predstavijo pestrost, že morfološko pestrost mikroorganizmov, ki se nahajajo v taki združbi v anaerobnem bioreaktorju, kjer se proizvaja bioplin. No, kaj mislite? Koliko različnih mikrobnih vrst sodeluje pri proizvodnji bioplina v bioreaktorju? 10, B okoli 100, C okoli 800. Ne znate, čist nekateri odločata, ne, ali bi bilo B, ali bi bilo C, ne, sej težko, nekaj, ne. Tam proti 800 je ocena, ampak to je ocena, ki je lahko že čez dve let čist drugačna in seveda ne bo manjša, številka ampak bo večja, ne. No, pomembno pa je, da bioplin te številne bakterijske in arhejske vrste proizvajajo v medsebojnem sodelovanju. In tukaj to medsebojno sodelovanje je izjemno pomembno.
Če ne sodelujejo, končnega produkta ni, oziroma je zaželenega končnega produkta malo. Večino dela pri proizvodnji bioplina opravijo sicer bakterije, zadnjo fazo, sintezo metana, pa opravijo arheje. Kot sem že prej podarila, so arheje evolucijsko najstarejši organizmi na Zemlji in pogoje, ki jih rabijo vsi bioplinski mikroorganizmi, pa lahko navedemo. Vedno rabijo sledeče pogoje. Odsotnost kisika. Zdaj, nekatere bakterije so bolj občutljive na prisotne sledove kisika, nekaterega pa prenesejo in tiste, ki ga prenesejo nekatere nizke koncentracije, ti imenujemo, da so nekakšni scavengeri, ne, sorte pometači kisika, ne, v takem anaerobnem sistemu in ko oni ta kisik pomedejo, pravzaprav vse ostale, ki so na kisik zelo občutljivi, zaščitijo. Ne. To je že prvi način sodelave. Teh načinov sodelave pa ogromno, cel preplet teh sodelav velja med mikroorganizmi. Definitivno rabijo organsko hrano, to se pravi substrat s pravim razmerjem ogljika in dušika. Oglik je jasno pomemben za nastajanje metana, a ne? Dušik, pa prav tako tudi ogljik, seveda za rast mikroorganizmov in te dva morata biti v ustreznem razmerju, da proces, ki je tehnološko voden, dobro teče. Rabijo tudi ustrezen pH, tam nekje okrog neutralnega, ustrezno temperaturo. Temperature za delovanje teh mikroorganizmov so lahko različne, lahko delajo pri mezofilnih ali pa pri termofilnih pogojih. Tudi pri nižjih temperaturah delajo, ampak običajno bioplinski procesi zelo dobro tečejo v mezofilnih pogojih, to je nekje okrog 37 stopinj Celzija in v termofilnih pogojih, kjer so pa procesi nekoliko manj stabilni, kjer treba bolj kontrolirati, to se pa dogaja nekje okrog 50 pa malo čez stopinj Celzija. No, tale schema je zelo zakomplicirana, ampak jo bom jaz enostavno razložila. Je pa takole narisana točno zato, da bi se mogoče v spomin vtisnili, da zakaj je sodelovanje med mikroorganizmi, ki proizvajajo bioplin, tako zelo pomembno. In zakaj brez tega dobrega sodelovanja ne gre. Smo rekli, mikroorganizmi, anaerobni mikroorganizmi, potrebujejo organske polimere in njihov zaželeni produkt, seveda v tehnoloških pogojih, je bioplin. In več energetsko bogatega plina, metana, kot ta bioplin vsebuje, bolj zaželen je, v bistvu, večji izkoristek smo dosegali. No, kako pa poteka? Take anaerobne bioplinske reaktorje mi hranimo, ne rekovaj, z organskimi snovmi. Zelo različnimi. Ne? Seveda mora biti tukaj nekak pravo razmerje ogljikovih hidratov in drugih snovi, da cel proces ustrezno teče, ampak med temi organskimi snovmi, ki jih, s katerimi hranimo mikroorganizme v bioreaktorju, so običajno ogljikovi hidrati, proteini, lipidi, recimo te tudi dajo ustrezni lipidi, velike količine metana. Ampak mikroorganizmi večinoma takih velikih organskih molekul, ki so polimerne, sestavljene iz manjših enot, ne morejo direktno izkoriščati za pridobivanje energije. Ne vsi, ne? In zato mora najprej poteči stopna hidrolize. To se pravi razkroja polimernih snovi do monomernih, do sestavnih delov, do sladkorjev, peptidov, aminokislin, dolgoverižnih maščobnih kislin in podobno, glicerola. In to delo opravi ena od skupin mikroorganizmov, ki so prisotne v bioreaktorju. Tista skupina mikroorganizmov, ki sintetizira dobre hidrolitske encime, tiste, ki razsekajo polimere na monomere. Monomeri so pa že krasna hrana za večino ostalih mikroorganizmov, ki so prisotni in te monomere, druga skupina mikroorganizmov, to so acidogene bakterije, pretvori v pomembne vmesne produkte, to so pa maščobne kisline. Maščobne kisline do 5 ogljikovih atomov, kot so oceta, propionska maslena in tako naprej. In zdaj to še ni dost, ne? Še nismo pri bioplinu,
In že te dve skupini, ne, morate dobro sodelovati. Če tele ne opravijo svojega dela, tele nimajo kaj početi. Ne. In maščobne kisline pa acetogeni mikroorganizmi pretvorijo dalje v ocetno kislino, ogljikov dioksid in vodik. Vodik pa ogljikov dioksid že tudi prej nastajata, tudi acetat že delno prej nastaja, ampak glavno delo je pa upravljeno tukaj. In seveda, če acetogeni mikroorganizmi nimajo ustreznih substratov, torej kratkoverižnih maščobnih kislin, tudi ne morejo upraviti svojega dela. Acetat na eni strani pa ogljikov dioksid in vodik so pa neposredna hrana za metanogene arheje. In sicer metanogeneza, torej tvorba metana, poteka po dveh poteh. V različnih okoljih so deleži teh poti različni, v bioreaktorjih približno 70% metana nastane iz prekursorske molekule acetata. In sicer je to ena pot metanogeneze, tako imenovana acetoklastična pot metanogeneze, ki da metan in ogljikov dioksid, po drugi strani pa druga skupina metanogenih arhej ogljikov dioksid reducira z vodikom in spet proizvede metan in ogljikov dioksid. Te poti morajo biti zelo, zelo fino uravnane. Oziroma, mi moramo mikroorganizmom v bioreaktorju zagotoviti številne ustrezne pogoje, da ta razgradnja organskih snovi poteče do konca. Do vse mora priti. Če se je ustavila na katerikoli prejšnji stopni, nismo nič naredili. Nismo pridobili metana, nismo dobili energetskega plina in organskih snovi nismo razgradili do konca. Kajti maščobne kisline, acetat, ki je tudi med njimi, seveda so še vedno organske snovi, med drugim verjetno veste, da grdo smrdijo, predvsem kakšen butirat, maslena kislina, zelo grdo smrdijo in tukaj se nismo okoljsko obnašali, če procesa nismo res do konca pripeljali. Ampak ga je včasih zelo težko do konca pripeljati, zaradi tega, ker so predvsem acetogene bakterije in metanogene bakterije med seboj v enem zelo specifičnem odnosu. No, tole spet pomalj zakompliciran, ampak bomo hitro razložili. Ne? Namreč tole je elektronsko-mikroskopska slika, tukaj malo povečan del iz te elektronsko-mikroskopske slike in na tej sliki sta dve vrsti mikroorganizmov, ki jih najdemo, samo dve vrsti, ki jih najdemo v bioreaktorjih. In sicer je tale ta večji Syntrophomonas. Ta je acetogen mikroorganizem, dela acetat pa vodik. Ta temrčkan, ta črn, je metanobrevi bakter. Ta je pa metanogen, ta pa dela iz, ta pa z vodikom reducira ogljikov dioksid in proizvede metan. No, zdaj pa pogledamo, kakšne so te reakcije. Ne? Zdaj, če malo se kemije spomnimo in pogledamo najprej tole reakcijo. Če propionat Syntrophomonas razgradi v acetat in vodik, imamo podatek, da je energija delta G nič pri tej reakciji pozitivna, kar pomeni, da gre za endergono reakcijo. Taka reakcija rab dodatek energije, da lahko poteče. Ne more poteči samo od sebe. Zdaj pa, če pa pogledamo naslednjo reakcijo, redukcijo ogljikovega dioksida z vodikom v metan, pa vidimo, da je pa tale, da se pa v tej reakciji pa energija sprosti, zato ker ima delta G nič negativen predstav. Ta pa lahko teče samo od sebe. No, potem pa iz kemije, biokemije poznamo sklopljene reakcije. In če te dve reakciji sklopimo, ne, je pa neto energija še vedno sproščena, torej pridelana, čeprav jo je zelo malo, minus 34 kilojulov na mol produciranega metana in to nam pokaže, da morajo v bistvu
Acetogeni in metanogeni mikroorganizmi med seboj zelo dobro sodelovati, nič kaj zelo egoisti ne smejo biti, kajti obojni živijo od tele majhne količine energije, ki se sprosti. Zdaj pa v kakšnih primerih, kaj je pa treba zagotoviti, da čim več, da se čim več energije sprosti, glede na časovno enoto in da proces produkcije bioplina z veliko, velikim deležem metana dobro teče. Vse to je odvisno od razdalje, če pogledamo enačbo za fluks vodika, od razdalje med obema mikroorganizmoma. Med tistim, ki vodik producira, to je acetogeni sindromonas, in med tistim, ki vodik porablja. To je metanogeni metanobrevi bakter. V tem primeru. Seveda je odvisna, fluks odvisen tudi od drugih parametrov, kot je površina celice in podobno, ampak enačba nam kaže, da je v negativnem sorazmerju z razdaljo. Torej, čim manjša je razdalja med vodikovim producentom in vodikovim porabnikom, toliko večji bo fluks vodika, to se pravi, toliko hitrejši bo pretok vodika do porabnika in toliko hitrejša bo sinteza metana. Ne, da to zdaj, ki ne vem, tam naprej razglabljajo, zato ker te stvari študirajo raziskovalci že leta, pa mislim, da še tudi niso čist do konca vsega pogruntali, ampak ta slika kaže na to, da je proces kompliciran, da ni tako enostaven, da če v resnici želimo kvaliteten bioplin proizvesti, to se pravi tak bioplin, ki bo imel velik delež metana, moramo računati z zelo kompliciranimi odnosi med mikroorganizmi v bioreaktorju in moramo računati s tem, da moramo mi tem mikroorganizmom nuditi ustrezne pogoje, da bojo oni uspeli narediti tisto, kar mi želimo. In zato, zaradi teh razlogov, bioplinska tehnologija potrebuje zelo dobro načrtovanje, vodenje in kontrolo procesov proizvodnje bioplina v bioreaktorju. Tukaj sem vam zdaj pripravila eno tako schemo, ne? Ni iz iste lokacije, ampak kako pravzaprav gre, ne? Celotna proizvodna bioplina v anaerobni bioreaktor, to se pravi, kjer bo prisotnega čim manj kisika, vsaj na začetku, ko polnimo ga nekaj bo, ampak potem moramo pa zagotoviti, da je zadeva plinotesna in da ga bo čim manj prisotnega, moramo dati seveda potem mikroorganizme in te mikroorganizme hranimo z organsko snovjo. Mikroorganizmi, če imajo ustrezne pogoje, producirajo bioplin. In ta bioplin lahko zbiramo v plinohramu, pa ga naprej potem predelujemo, lahko ga pa tudi kar direktno uporabljamo. Recimo v tropih ga pogosto, takih majhnih bioplinarnah, kar direktno uporabljajo za kuhanje, v gospodinstvu. No, recimo, tale slika je slovenska, ta je iz bioplinarne Ihan, ne, kjer je pa za večjo produkcijo bioplina in pretvorbo v električno energijo, pa bioplin shranjujejo v plinohramu in ga potem kontrolirano dovajajo na ustrezne motorje, lahko so to motorji z notranjim izgorevanjem, pa tudi druge variante imamo in te motorje pretvarjajo bioplinsko energijo v električno energijo in to energijo, električno energijo lahko oddajamo seveda potem v električno omrežje. Običajno jo bioplinarne oddajajo v električno omrežje in cena tako pridobljene električne energije je druga najvišja v državi, torej takoj za sončno, za energijo pridobljeno na račun sončnega sevanja. Zaradi tega si seveda prizadevajo različni proizvajalci pridobiti čim več bioplina in čim ga čim bolj uspešno pridobiti. Seveda pa bioplin, ki ga lahko pridobimo, kot sem že omenila, lahko direktno uporabljamo za kuhanje, lahko za ogrevanje, lahko hkrati generiramo toploto in električno energijo, lahko ga direktno uporabimo za gorivo, seveda pri po predhodnem čiščenju.
Predvsem se moramo vodikovega sulfida znebiti, ki je pač koroziven plin in dela hude težave v vsej strojni opremi potem naprej. In seveda odstranjujemo tudi ogljikov dioksid, s tem dobimo prečiščen metan, ki ga pogosto imenujemo tudi biometan in verjetno ste že zasledili v medijih ali pa ste celo kje videli, da v tistih mestih in deželah, kjer se bolj ekološko obnašajo in želijo to tudi povdar, za prevoze po mestu recimo uporabljajo avtobuse na biometan, imamo tudi kmetijske stroje, ki lahko uporabljajo bioplin kot gorivo. Seveda pa to energijo lahko uporabljamo tudi recimo za pridobivanje pare, za sušenje, za ogrevanje rastlinjakov, skratka zelo različne možnosti so. Seveda so pa zdaj tudi novejše tehnologije, ki iz bioplina pridobivajo vodik, in nekatere tehnologije, ki metan iz bioplina uporabljajo za proizvodno določenih kemikalij, recimo tetraklormetan je že ena taka zadeva. S proizvodno bioplina je pa tako, kot sem tam zapisala gor, zelo dobro, če ubijamo dve muhi na en mah. S tem naj bi varovali okolje, kajti proizvajamo veliko organskih odpadkov in teh organskih odpadkov ne moramo odlagati nekontrolirano in jih pustiti, da se nekontrolirano razkrajajo. Kajti iz njih se sprošča metan, sicer v manjših količinah, kot to uspemo narediti v bioplinskem reaktorju, ampak ta metan uhaja v zrak in seveda prispeva k še dodatnemu povečevanju tople grede. Če pa mi kontrolirano presnovimo organske snovi, iz njih pridobimo bioplin in ta bioplin uporabimo za proizvodno toplotne, električne, kakršne koli druge energije oziroma direktno uporabno, seveda smo pa s tem čuvali okolje, varovali okolje in to je tudi ena od zakonsko predlaganih tehnologij za odstranjevanje organskih odpadkov v Sloveniji in v Evropi. In istočasno seveda težimo k temu, da pridobimo čim več energije. Zdaj nekateri pa težijo predvsem k temu, da pridobijo čim več energije in manj k temu, da mogoče varujejo okolje, zato ker pri varovanju okolja imamo še druge segmente, ki jih je treba podati. Iz česa vse lahko proizvajamo bioplin in iz česa ga pravzaprav proizvajamo tako v Sloveniji kot druge po Evropi in po svetu. Prvi tak substrat za proizvodno bioplina so bili živalski iztrebki in izločki, s tem smo v 70-ih letih v Sloveniji pravzaprav začeli. Potem je en substrat, ki se je zelo zgodaj uveljavil za bioplinsko proizvodno odvečno biološko blato iz komunalnih čistilnih naprav. Namreč komunalne čistilne naprave proizvedejo precejšno količino odvečnega biološkega blata, torej mikroorganizmov, ki jih je treba na en način odstraniti. In bioplinska tehnologija je zelo ustrezna tehnologija, da te aerobne odvečne mikroorganizme presnovimo v bioplin. Prav tako so primerni odpadki iz klavnic, čeprav večinoma potem, ko jih mešamo z drugimi substrati, ki so bogatejši na ogljiku, in odpadki iz živilske industrije, recimo različni izdelki, ki jim je rok potekal, v različne šarže iz proizvodnje v živilske industriji, kjer je šlo nekaj narobe, se je nekaj pokvarilo, potem odpadki iz kmetijstva, iz rastlinske proizvodnje, če tole je živalske, in seveda tudi načrtno gojene energetske rastline. Tukaj pa zadeva, s katero se dotaknemo varovanja okolja. Zadnje raziskave kažejo namreč, da načrtno gojenje energetskih rastlin ni upravičeno za proizvodno bioplina s stališča varovanja okolja. Je najbolj upravičeno z ekonomskega vidika, zaradi tega, ker te substrati dajajo zelo veliko bioplina in relativno dobro naštudirane tehnologije imamo, kako proizvesti bioplin iz takih substratov,
Vendar, če gremo pogledati ogljikov odtis, ugotovimo, da za pridelavo energetskih rastlin pravzaprav porabimo zelo veliko fosilne energije in da se konec koncev ta zadeva ne izide. Izide se sicer bolje, kot se pri tekočih biogorivih, vendar je to še vedno stvar debate. No, različne tehnologije, upam, da jaz nisem kaj preskočila zdajle. Enega s ene še umijem. Tipko za nazaj, samo tipko za nazaj pritisnem te. Pri kurzorjih na tipkovnici. Aha. Tipko, ki ja. Bo kazala v levo. Upam, da sem sam enega, da nisem še kaj želela. Vse, če ne, pa tako. Aha, okej. Okay. Ja, vedno. Kako pa zdaj ravnamo z mikroorganizmi, kam jih zapremo in kakšne pogoje jim damo za to, da bojo proizvajali bioplin? To lahko naredimo na zelo različne načine, seveda tudi z različnim končnim rezultatom potem. Ne? Od najpreprostejših načinov, kot ga recimo prikazuje tale slika, ne? Zapremo pač mikroorganizme v en neprodušen prostor, kontejner kanala, ne? Jasno, dodajamo substrat in odvajamo nastali bioplin, pri čemer seveda vsebine ne mešamo. Taka tehnologija je sicer manj efikasna, vendar je za nekatere predele sveta, predvsem manj razvite tople, tropske predele, če gre za manjše volumne, to dokaj ustrezna tehnologija in tehnologija, ki se dejansko izkorišča. Torej, tole ni nekaj zelo zastarelega, recimo za kakšno Indijo, ne, to je domača bioplinska naprava, iz katere se potem bioplin koristi kar direktno za kuhanje. Potem pa seveda temu sledijo naprednejše tehnologije. Ne. Recimo, ena taka naprednejša tehnologija je seveda reaktor s popolnim premešanjem. Ne? To je posoda, ki je plino tesno zaprta in ima eno ali drugo obliko mešala, ki z različno hitrostjo in različno učinkovitostjo pač obrača, ne? Meša vsebino. V tak bioreaktor dovajamo tekoče ali pa tekoče in trdne substrate in seveda odvajamo bioplin, ki ga lahko filtriramo, ne, in analiziramo, merimo pretok, koliko smo ga proizvedli in potem pač na različne načine naprej uporabljamo. Potem, no, da je to dejansko tehnologija uporabe, tudi v Sloveniji, a ne, dva primera. Primer take bioplinske naprave v Letušu v Savinjski dolini, ki ima CSTR reaktor ukopan v zemljo. Pri kmetu Flereku se nahaja tale zadeva od leta 2002. Dalje on je bil pravzaprav med pionirji bioplinske proizvodnje v velikem merilu v Sloveniji. Še prej je bila farmska anaerobna čistilna naprava v Ihanu. No, tukaj vam prikazuje slika še eno CSTR napravo in sicer na komunalni čistilni napravi Domžale Kamnik. Ta naprava predstavlja odvečno biološko blato, seveda tale pri kmetu Fleretu pa govejo gnojevko, vanjo pa dodajajo tudi nekatere odpadke iz živilsko industrije, iz prehranskih obratov in podobno, tudi recimo vsebino govejega vampa iz sklavnic in s tem kmet zelo uspešno varuje okolje, predvsem se je pa znebil pritiskov javnosti, namreč v hlevu je 70 do 80 glav živine in pri trošenju surove gnojevke na kmetijske površine imel hude težave z sosedi in mu ni kazali drugega kot da ali opusti to ali pa opusti govedorejo ali pa podozame ustrezne ukrepe za čiščenje. Sedaj proizvede izjemno kvalitetno gnojilo, to je tekoči ostanek po taki bioplinski presnovi in seveda tudi kar precejšno količino električne energije,
Na prejšnji sliki je bil ta gospod s tam za tistim motorjem z notranjim izgorevanjem in to električno energijo oddaja v omrežje. Proizvede pa seveda tudi toplotno energijo, ki gre pa na žalost v luft, ne? Razen kar je uporabi za ogrevanje po zimi lastnega hleva in lastne hiše, je pa te toplotne energije menda toliko, da bi lahko ogrevala še 20 stanovanjskih hiš. Ne? Ampak ker na slovenskem favšarija malo gori, pa ker se ne znamo zmeti prav čez določenih zadev, se tudi v tej vasi pač niso med sabo zmenili, da bi potegnili en toplovod in izkoriščali to energijo. No, potem imamo pa še bolj zakomplicirane, pa bolj učinkovite sisteme tehnološke za pridobivanje bioplina in sicer so en od takih najbolj učinkovitih sistemov, tako imenovani UASB reaktori, to so reaktori z lepečo mikrobno biomaso in to je eden od danes najbolj uveljavljenih konceptov z najbolj učinkovito produkcijo metana. Seveda je pa prav, da povem, da taki bioreaktori delajo predvsem na tekoče substrate, recimo razviti so bili na Nizozemskem, predvsem za iztoke iz sladkornih tovarn, ki vsebujejo veliko ogljikovih hidratov, tekoči so s to tehnologijo je bilo iz njih možno pridobivati ogromno bioplina. Kako zgledajo? Dobre, ena taka schema, kako zgledajo taki reaktori. V bistvu je, da je v teh reaktorjih so mikroorganizmi zlepljeni, imobilizirani v kroglice, v granulice. Take granulice imajo premer od 1 do 3-4 mm. In te granulice omogočajo izjemno tesen kontakt med mikroorganizmi. Da se pa spomnite nazaj na tisto komplicirano sliko s fluksom vodika in tako naprej. Take granulice namreč omogočajo zelo tesen kontakt, torej zelo majhno razdaljo med mikroorganizmi, ki morajo med sabo tesno sodelovati in zato je podajanje substratov in produktov med posameznimi mikroorganizmi lahko zelo hitro. Poleg tega je pa razdalja med vodikovimi producenti in vodikovimi konzumenti zelo majhna. Kajti, ravno te dve skupini bakterij, ki upravljata zadnji dve nalogi v produkciji metana, to se pravi acetogenezo in metanogenezo, se namnožita nekje v jedru teh kroglic. V jedru kroglic prevladujejo te dve skupini mikroorganizmov, in s tem, ko se nahajajo v jedru, so tudi zaščitene pred morebitnim vdorom kisika, zato ker sta te dve skupini na kisik tudi najbolj občutljivi. Zdaj pa v čem je finta? Taki bioreaktori ne rabijo mešanja. Mešanje je pa v bioreaktorjih zelo potrošen proces, zato ker za mešanje vedno rabimo veliko energije, pa mešala se rada kvarijo in je to problem. Ne? Vsi tehnologi, ki imajo sistem ukvarjajo, počasi sive lase dobijo od tega. Ne? Tako da, tale bioreaktor pa ne radi eksternega mešanja. Zakaj? Zato, ker bioplin nastane znotraj teh kroglic. S tem zmanjša specifično težo in kroglica se dvigne gor. Zdaj pa te kroglice zadenajo tako imenovanje trifazni separatorjo, ki stropa tega bioreaktorja visijo v tekočino, so take jeklene plošče pod kotom nameščene in ko kroglica zadane, se razplini, zato ker mahurček se pomika počas proti površini, ko kroglica zadane ob trifazni separator, se razplini, specifična teža se spet poveča in kroglica potone navzdol. In tako kroglice potujejo skozi gor in dol in mešajo vsebino reaktorja. Seveda, moramo pa mi zagotoviti, da so te kroglice tudi pravilne velikosti, da ne razpadajo in podobno, vse to pa zagotovimo s tehnološkimi pogoji v bioreaktorju. No, en tak UASB reaktor imamo tudi v Sloveniji, to zelo velik, in sicer ga ima pivovarna Laško in v njem proizvaja bioplin iz pivovarske odpadne vode in v letu 2010 tudi iz odpadnega pivovarskega kvasa. Ves bioplin, ki ga proizvedejo,
porabijo v sami pivovarni. Torej, manjši delež se ga uporabi za ogrevanje bioreaktorja na celo leto na 37 stopinj, 37, 38, ostalo pa se po cevovodu odvaja v pivovarno, kjer pa se uporablja v različnih procesih. V pivovarni rabimo precej toplote, kajti pri procesu proizvodne piva določene faze se grevamo na 60-70 stopinj, potem v določenih primerih zadeve spet ohlajamo, za vse to rabimo energijo in pivovarna se na ta način oskrbuje kar z dobrim deležem energije. No, potem imamo pa še malo bolj komplicirane sisteme, ne? Ne bom preveč nalagala okrog tega, ampak poznamo še tako imenovanje fluidized bed reaktorje, to so pa bioreaktori za proizvodno metana, kjer se pa mikroorganizmi na take majhne delčke nasedo. Na različne nosilce, ki so lahko pesek, les, oglje, plastika, poliuretanske plene, plavka ali pa še kaj, ne? In te delce so veliki tam nekje od 0,2 do 1 mm. Tukaj je prikazan en proces, kako se recimo v 20 dneh, koliko je mikroorganizmov naseljenih, ne? Bolj kot je hrapava površina, rajš se naselijo oziroma več površine, imajo za to, da se naselijo številni mikroorganizmi gor in recimo po 50 dneh v takem bioreaktorju sploh ne vemo več, da imamo noter v sredini delček, nosilc, ampak mislimo lahko, da imamo granulco, tako kot prej, ker sem prikazala sistem, kjer so pa mikroorganizmi en na drugega lepijo. Ne? Tale zadeva pa ne omogoča več, takle sistem pa ne omogoča več dobrega premešanja v bioreaktorju, zaradi tega je treba uvesti recikl, s čemer še malo pomagamo pri mešanju. Vendar so taki reaktori lahko izjemno učinkoviti pri presnovi organske snovi. Potem pa poznamo še eno vrsto ali pa dve vrsti rešitev za anaerobni reaktor in sicer so to anaerobni filtri in anaerobni precejalniki, ker je več ali manj eno in isto, samo da imajo anaerobni filtri vtok v reaktor od spodaj, a ne anaerobni precejalniki pa od zgoraj. Tudi v tem primeru so mikroorganizmi v obliki enega tazga biofilma pritrjeni na nosilčke. Te nosilčki so spet lahko iz zelo različnih materialov, recimo zelo pogosto se uporabljajo takole plastični nosilčki. Glavni cilj pa je, da imajo nosilčki čim večjo površino. Da niso zelo veliki, niso zelo težki in imajo zelo veliko površino. No, seveda imamo tudi v Sloveniji, a ne, kar nekaj takih rešitev, kar nekaj bioplinskih reaktorjev imamo. Večina je bila zgrajenih po letu 2002, čeprav je bil prvi zgrajen leta 1995 na farmi Ihan. Zdaj pa presodite, koliko jih imamo v Sloveniji. A, med 10 in 15, B, do 10, C, nad 50. No, dajte, pritiskite. Ste? Vidim, da ste. Ja? Tako. Ja? Dobar, dobar. Danes smo iskali po internetu, da bi zadnje stanje ugotovili ne, ampak imamo zelo, zelo slabo preglednost na tem področju. Tako da za leto 2010 imamo jasne številke. Za letošnje leto je, eni podatki kažejo 13, ampak kakor jaz vem, jih je 14, pa 4 v gradni. Zdaj, če še kdo za kakšnega ve, povejte. 17 že obratujoči. Aha, no, skratka, številke se spreminjajo. In zdaj, če je 17 že obratujoči, potem je verjeten okrog 20 megavatov inštalirane moči. 17. No, evo, samo ga pridati elektrike, ja, ja, elektrike, ja. Ni pa všteto, ni pa všteto recimo Laško ni všteto, ker ne dela elektrike, ampak če preračunamo, je pa tam proizvedejo 1,6 milijona kilovatnih ur na leto. Ne.
Tako da, če še tisto preračunali, noter mogoče res pridemo tam na 19, tam nekje, 18, 19 mogoče. Ja, to je okoli 30. Ja, zelo težko je zato, ker Slovenija nima nobene evidence nad tem. Jo nima, se bo se zakonodaja ureja in jaz mislim, da to se bo v roku 2 let, zaradi tega, ker ljudje, poznam ljudi, ki na tem področju delajo in bo tudi potrebno, bo en protokol podan za to, kako pridobiti sploh dovoljenje, ne, za postavitev bioplinske elektrarne in v takem primeru seveda bodo mogle biti vse stvari tudi pravočasno registrirane, kar pomeni, da bomo verjetno imeli tudi pregled. Zdaj ga pa nimamo ne na ministrstvu za okolje, ne na kmetijskem ministrstvu, ne na ministrstvu za gospodarstvo, energetiki ne vejo, koliko imajo tega, tako da je zelo težko vedeti. Najbolj ve Borzen. Dove? Borzen, on je dino. Aha, točno, ja. Ja. Ampak tudi samo od tistih... Ja, ampak tudi ima samo tiste registrirane, ki elektriko proizvajajo. Ja, pa prek njega prodajajo. Tako da tudi imamo točne številke, ne? No. In s tem se jaz prišla do konca. O, dolga sem bila. Aj bo hodo poslušati. Torej, vprašanja. Če želite, vprašajte. Ja, jaz imam eno vprašanje, tako tehnološko, za tist Facebook reaktor, ne? Me zanima, kakšna je prednost tega, ali pa kakšna tehnološka namenost tega reaktorja napram OSB-u? Predvsem je, recimo, što so tem, da je granulacija. Granulacijo zelo težko sprožati, to se pravi naravne granulce, začeti inicirati proces naravne granulacije je zelo zahteven postopek. Zaradi tega, ker je zelo pomembno, kakšni substrate mi dovajamo v bioreaktor in kakšen je hidravlični pretok oziroma predvsem kakšne so strižne sile. Ne. In to je toliko zahteven postopek, da se ga ne lotevajo vsi. Nizozemci so tukaj izkoristili eno nišo in granule prodajajo, proizvedejo pa prodajajo prav za določene tipe odpadnih vod. In zato, ker je to težko, ne, ker je bolj zahtevno, so se pa lotili imobilizacije biomase na nosilce. A to je za višje obremenitve? Za zelo podobne obremenitve kot UASD. Lihko za pretežno tekoče odplake ne prenesijo, ne vem koliko suspendiranih delcev, tako kot v ASB, ne, pa večjo porabo energije, ne, zaradi tega, ker moramo mi recikl uvesti in s črpalkami mešati, je večja poraba energije. In potem neto proizvodna, pač za tist del manjša, ne. Blaž je bil prv. Znamo zelo nasprotujoča se mnenja glede porabe bioplina. In nadomili sem zasledil tudi eno mnenje, ki pravi, da proizvodnja bioplina lahko ogroža zdrave ljudi, ki živijo v okolici bioplinarne. Ne, če je zaraz snovi, ki nastajajo pri gorenju in mikrodelcev in to. Kako se te tu v resnici kaj drži, če vemo, da nastaja iz metana CO2? Menda, da pri določenih tipih motorjev za pretvorbo bioplina v električno energijo nastaja formaldehid. In jaz ne vem, kateri tipi motorjev so to, to bilo treba malo poštudirati in v kolikšni oddaljenosti so to v resnici zmerali, pa kakšne koncentracije so zmerali. Formaldehid definitivno je toksična zadeva za človeka, je pa jasno odvisno to od prejete doze. Doza je pa odvisna časa izpostavljenosti in koncentracije. Ne? In to zadevo bi bilo treba malo bolj natančno preštudirati, da bi vedeli, koliko je to res. Drugač pa, kar se pa tiče, recimo, ostalih komponent, ne, v samem bioplinu, pa konc koncev ni
po moje ni problematičnih zadev, zaradi tega, ker še posebej, če bioplin čistimo. Če odstranjujemo vodikov sulfit, ne vem, kaj bi bilo tukaj lahko škodljivo. Tako da, ja, recimo v določenih primerih bi pa še lahko prišlo do takih težav, če na primer se bioreaktor zaustavi in se stvar ustavi, jasno vemo, kje se ustavi, na nivoju hlapnih maščobnih kislin, takrat pa pride do širjanja v okolico, ker se je dostkrat potrebno tudi sprazniti zadevo. Pri fleretu smo imeli ne trikrat ali štirikrat tak problem, da se je vsebina praznila in ko se to sprazni, seveda smrdi, ne? Hlapne maščobne kisline ga to smrdijo, tudi za zdravje niso ugodne. So škodljive. Drugač pa, ne vem, kaj, če bi še kaj lahko bilo. Tečaji za vodenje te tehnologije, jaz sem verjam, da lahko kmetovalce tako brez enih, brez izobraževanja tole pelje, se bo ničo mikroorganizme, pa ne kar tako brez. Da to se stalo kontroliraš onaprej, ste omenili. Tukaj treba kar nekaj izobraževanja pravzaprav, ne? In tako izobraževanje začetno, bom rekla, da se ljudje nekako peljejo noter, Kmetijski inštitut Slovenije nudi, kjer poteka projekt Biogas Regions, to se tudi na internetu lahko pogleda in oni tudi prirejajo tečaje, skoraj mislim, da vsak mesec so tečaji predavanja prav na to temo in mislim celo prosto vstopa, ne? Ni kotizacije. V pripravi oziroma mislim, da je že zaključen modul poklicni za srednje šole, bioplinski tehnik. Ne vem pa jaz, to je bil lani, vem, da je že finaliziran, zdaj pa po tem sistemu za poklice se pač vsaka srednja šola odloči, katere od teh modulov bo izvajala, tako da vam ne morem povedati podatka, koliko srednjih šol izvaja to. Ne? Je pa dosti podoben temu poklicu, ki je v, ne vem, kako sem reče, inženir čistilne naprave oziroma pač štehnik čistilne da se izvaja kar na nekaj teh srednjih biotehniških šol. Okoljevarstvene tehnike. Okoljevarstveni tehnik, točno, da že. Malo pa ja. Srednje šola Grman. Pa menda na Primorskem tudi ena taka smer. Ampak za bioplinski tehnik je pa prav posebej paket priprave, ne vem pa, kako je pa šol to izbrano. Je pa tako, da pogledajte, da če se bi to kmet danes odločil, pa če hotel tega, kar sam lotat, seveda to ne gre. Tukaj treba v kontakt s strokovnjaki stopiti in tudi dan že imamo v Sloveniji prvega človeka z licenco za načrtovanje kmetijskih bioplinskih naprav, to je inženjer Peter Pšakar. Pred kratkim dobil to licenco in on naredi pravzaprav vse tiste začetne stopnje, pomaga pridobiti dovoljenje, za gradno, načrtuje gradno, komunicira z ministrstvi, ki morajo določena dovoljenja dati in seveda tudi potem pomaga nekak tehnologijo izbirati oziroma povezati tistega, ki bi želel investirati z ustreznimi ljudmi. Običajno pa tako, da se tehnologija kupi in tista tehnologija, vsaj v Sloveniji do zdaj, se približno tako dogajala in tista tehnologija bi morala delati. Ker potem tisti, ki celo zadevo postavi, da tudi garancijo, običajno je to nekaj leta, ne? Garancijo nadzoruje v tem času in v tem času se tudi tisti, ki je investiral, toliko nauči in prilagodi, da to lahko pelje. To bi jaz samo dodal, ne? Jaz sem pač predstavnik te firme, ki ponujemo biotehnologijo v nadržu in mi tudi ljudi, ki se odločijo, zdaj kmete, ne, ko ste rekli, na stranjem obveni bil plinarni, oni tam bi živijo, recimo mesec, dva, tri, ali se vračajo, tako da spoznajo vse te osnove, ker ni samo proces, ne, tu je še največ potem tudi elektriko znanja, potem strojnega znanja, ampak on sam ne rabi nič interesirati, ker vedno pač ima službo, toliko da ve, koga poklicati, ker je vse skupaj zelo na visokem nivoju nadzora, ne, tudi za strani firme. Kaj je tu vprašal za tisto domačo bioplinarno v Indiji?
Ja. To so več ali tekoči odpadke, tekoči substrati ali gre tudi za kakšne črne? Ja, večinoma gre za gnoje okoli nekaj živali, recimo na en par kravc, recimo lahko. Sem pa tja pa zadeve tudi na človeške fekalije laufajo ali pa mešano, ne, živalske in človeške. Ne. Ja, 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 na tekoči so vsekako, ne, ampak vse potem vsake toliko časa tudi spraznijo in preostanek uporabijo za gnojenje. No, mogoče, ko smo debatili, jaz sem zdaj bil na gradbeni fakulteti in sem tam tudi uparjal bio plinom, ne, sicer bolj na čiščenju fekalnih vod pa tega in tam sem dobil podatek, da en človek nekje na dan proizvede fekalije in tudi ostanko za 17 litrov plina. Da imamo potem populacijo ljudi, krat 17 litrov, pa vidimo, koliko malo dnevne proizvodnje bioplina, če bi ga vse ujeli. Samo tukaj naletimo na eno, pomembno točko, to je sanitarni vidik. In ta sanitarni vidik za Evropsko unijo še ni rešen. Tako da trenutno iz človeških fekalij v Evropi ni dovoljeno proizvajati bioplina. Ja, potencijal pa je, ja, definitivno. Ja. Proces kompostiranja? Proces kompostiranja je pa načeloma aerobni proces. To je proces, sicer poznamo tudi anaerobno kompostiranje, ampak je zadeva manj zaželena. Ko kompostiramo, je zaželeno, da kompostni kup redno prezračujemo, to se pravi, da redno obračamo, redno mešamo, zato da zagotovimo aerobne razmere in hitro razgradno organskih snovi s strani aerobnih mikroorganizmov. Tam pa sodelujejo še glive zraven in sodeluje tudi makrofauna, različni insekti, črvi in podobno. In je pravzaprav to precej drugačen proces. Ne? Tam gre za razgradno organskih snovi v ogljikov dioksid in vodo in delno inkorporacijo v mikrobno biomaso. Zdaj je neka borba med snago in stanovalci. Eni bi kompostirali, snaga ne pusti, hoče vse zbirati, tisto, kar je bilo. Ja, ja. Zato, ker zdaj se že uveljavlja v Sloveniji in tudi že, je že realizirano, recimo občina Divača, presnavlja komunalne organske odpadke, ki jih zbira po gospodinjstvih, presnavlja v bioplin. Zdaj tukaj se javljajo pač določene težave zaradi tega, kjer so komunalni organski odpadki, so gosta zadeva, ne, in je treba tehnologijo temu nekoliko prilagoditi. Ne. Rabimo dobro uravnati bioreaktorje s trdno fazo in ta zadeva še ni popolnoma dodelana. Tako da se pri tem javljajo težave. Ampak načeloma je to tako jasno, da se borijo za take substrate. Zato, ker če morajo ljudje obvezno oddati organske odpadke, jih oni dobijo za ston, preko pa proizvedejo električno energijo, pa s tem dobijo določen profit. Ne? Ja, ja. Je pa pri domačem kompostiranju, ne, pa če smo čisti iskreni, se pa javljajo določeni problemi, zato ker nekak pri ljudeh prevladuje miselnost, da je treba kompostni kup potlačati, ampak to ni res, kompostni kup je treba obračati. In večkrat, kad ga obrnemo, hitrejša bo presnova. Ne. In zato domače kompostiranje pogosto ne poteka tako, kot treba, ne, in se javljajo delno anaerobne razmere, na vrh aerobne in iz tazga kupa, iz anaerobnega dela izhaja metan. Ja, pa smrdi, ja. Ja, za nasilja pa še ni, no, ne, tako znovija, ker če nekaj narobe, ni problem. Da postav, ja, jaz živim v bližini. Ja. Jaz živim v bližini Ihanske naprave, ki je zelo velika, 500 metrov stran. Ni noben problem. Večkrat nam iz komunalne čistilne naprave smrdi kot tudi tam. Sta obe skupaj, ampak
iz bioplitske naprave ni problem. Ali pa izpadne direktno, ja.